Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v naši družbi. To bo sicer predopustna oddaja in zdi se mi, da je ravno pravšnji gost danes Andrej Vršič in sicer novi direktor Javnega zavoda za turizem, kulturo in šport. V tem času gotovo tudi že razmišljate, če že niste prišli z dopusta, kam bi se odpravili in kot veste, veliko lepot je tot okrog in morda bi veljalo obiskati takšen tukaj lep kraj in torej destinacija Jeruzalem vabi na vse načine. Več o tem bo nam seveda povedal Andrej Vršič, ki je sicer nov v Ormožu, ampak s turizmom se že ukvarja oziroma se je ukvarjal veliko let, je bil dolgoletni direktor lokalne turistične organizacije v Ljutomeru in večina nas ga pravzaprav pozna. Tako, pozdravljam Andreja Vršiča. Andrej, lepo pozdravljeni v naši družbi. Ja, dober dan. Ja, kako se vam zdi v Ormožu? Ja, v redu. Ja sem v Ormož hodil stalno. Ne samo zdaj, ko hodim službo skoraj vsaki dan, tudi prej sem prišel sem, ker imam pač tukaj prijatelje, prijateljice in smo se obiskovali še pred mojim nastopom službe. Se razlikuje, kaj recimo Ormož od Ljutomera, mentaliteta teh prebivalcev? Smo si kaj različni ali smo prleki? Vsi. Jaz bi rekel, da smo vsi podobni, zelo podobni si smo. Saj ne samo ločijo ti griči, tako rekoč vinorodne, ampak vemo, tam, kjer je vino, je duša, duh in telo čist drugače, kjer ga ni. In to nas nekako povezuje, se pravi ta vinska kapljica, tako da smo si zelo, zelo podobni. Kako pa ste preživljali korono? Ja, korono sem še preživljal v prejšnji službi, se pravi, ki sem bil zaposlen v Ocean Orchids, v največjem proizvajalcu orhidej, v radijusu 500 km. Hodil sem službo od ponedeljka do petka, bilo je kar dosti dela. Ja, drugače pa nisem bil zadovoljen, ker so nas zaprli med občine. Se pravi, službo sem smel iti, pa domov, potem pa nikamor, ker jaz sem človek, ki sem zelo mobilen, dinamičen. In to me je zelo omejevalo in imam tako rekoč nelepe spomine na ta čas, ko sem bil zaprt v lastni občini. Dobro, naša ljutomerska občina je malo večja kot neke druge občine, ko naprimer je ena vas, ena občina, si pa res ne morem predstavljati, da si potem zaprt celo mesec in še več. Tako da, ne želim si več takšnih omejitev, kajti to ni dobro za nas in za naš um. O koroni vas sprašujem zato, ker je to sedaj moderno seveda in ne moreva mimo tega. Ampak dobro, prišli bodo boljši časi, seveda je korona pustila posledice tudi v turizmu. To okrog ste pravzaprav že občutili v teh 14 dneh, kaj se je zgodilo in kaj se dogaja. Ja, tak pregleda čistega še nimam, ker nisem bil še pri vseh ponudnikih teh 14 dneh, ko sem že tukaj v Ormožu kot direktor. Imam pa namen, da takoj obiščem te ponudnike, s katerimi sem že prej sodeloval, ki jih poznam, pa tudi s katerimi še nisem sodeloval, da se spoznamo živo. Jaz bi rekel, da če bodo domači turiste nadoknadili izpad tujih gostov, potem se nimamo nečesar bati. Samo to je, se pravi, glavna ovira, če ne bi naši domači turisti prišli na mesto tujih. Drugače pa vidim registracije, seveda se vozim prek Jeruzalema, pa tudi v smeri Ptuja pa to, da je kar nekaj avstrijskih registracij, nemških registracij, mogoče so to zdomci, ne vem točno, pa belgijske registracije vidim, nizozemske, tako da bi rekel, da turisti ti tuji so tudi prišli, ki nimajo takega velikega straha pred koronavirusom. Ampak, kot že rečeno, letos je poudarek res na domačem turistu in domači turist, se pravi, mi, domači prleki, bomo rešili tudi svoj turizem. Tako je. Bomo poskrbeti zase, ne? Ja, točno tak. Andrej, zakaj pa vas je, kaj vas je pravzaprav pritegnilo, da ste se prijavili na razpis za direktor? To je dosti ljudi vprašalo, zakaj zapuščam dobro službo v Orhidejah, jer je bila dobra služba, tako programsko dobra, kot tudi finančno dobra, moram reči, sem bil zadovoljen, ampak pretehtalo je to, da je delo v turizmi še vedno bolj nekako bližje, kot pa delo v cvetličarski, floristični industriji. Vam je bliže.
Meni je bliže. Jaz sem 15 let le delal v Zavodu za turizem v Ljutomeru in Jeruzalem Slovenija je moja blagovna znamka, tako kot trženska znamka, to sem jaz razvijal 15 let in sem rekel, potem pa grem nazaj, nimam kaj dosti razmišljati, da začnem spet nadaljevati tam, kjer sem nekje končal, pa seveda še to vse nadgraditi, kaj pač nisem mogel takrat. In tu vidim zdaj eno veliko priložnost, da skupaj zgradimo res turistično, kulturno in športno znamko destinacije Jeruzalem Slovenija. In ste dobili pravzaprav vpogled že vse skupaj, glede na vaših 14 dni šele v službi? Ja, nekako zdaj te prve dneve sem se tako rekoč prebijal čez dokumentacijo, čez pogodbe in vse ostalo, da vidim, kaj je novega v teh 4 letih, ko me ni bilo v javni službi. Gospodarstvo seveda ima druge zakonitosti kot javna služba, ampak jaz sem že prej v Zavodu za turizem v Ljutomeru delal kot gospodarska družba, smo bili tako rekoč, saj smo imeli zelo dosti tržnega deleža, pa še turistično agencijo smo imeli, tako da se moram res seznaniti najprej, kaj je novega, kaj še manjka, kaj še treba narediti. Mogoče še par dni rabim, potem pa lahko začnemo delati na programu, za kaj sem tudi prišel sem. Prvi korak, kaj bo? Ja, prvi korak je seveda, da gremo v digitalno promocijo, kajti dobro vemo, kak je letos z tiskanimi mediji, manjše naklade so zaradi teh ukrepov, ki jih včasih tudi ne razumem, pa vredno ne ukvarjam se zdaj s tem, ampak mislim, da trebamo iti še malo v digitalno promocijo trženje našega področja, da še seveda pridobimo več turistov v naš kraj. To je ta prva zadeva, ki jo moramo narediti. No, gotovo vam je znana aplikacija Visit Ormož, funkcionira to tako, kot je treba. Zdi se mi, da je malo premalo izkoriščena, ne? Glede na to, da smo bili na predstavitvi, aplikacijo smo si seveda naložili, ampak ni ponudnikov gor. Možnost pa je dobra, ne? Tako je, to je zelo dobra aplikacija. Visit Ormož je druga aplikacija o mestu Ormož, kajte mi smo v Zavodu za turizem v Ljutomeru že v leta 2013 naredili prvo aplikacijo v sklopu projekta City Cooperation 1, to pa zdaj projekt City Cooperation 2. Tista aplikacija je bila zelo, zelo dobra, pregledna, vse se mi je zgoraj. Kaj se pa tiče te aplikacije Visit Ormož, pa smo že začeli gor, se pravi, objavljati druge ponudnike. Ravno zdaj smo začeli, 2 dni delamo že na tem, sodelavka Maruša, to vestno dela najprej v slovenskem jeziku, potem pa še v nemškem in v angleškem. In ravno preden sem šel, mi je rekla, še 2 ponudnika mi nista poslala tiste pristopne izjave, da bosta šla na Visit Ormož, kajte najprej morajo podpisati pristopno izjavo, potem pa nam pošljajo gradivo. Če pa nam ne pošljajo, pa si mi sami preskrbimo gradivo, bodi si z njihovih spletnih strani ali pa z drugih kanalov, pa kake dobre fotografije. To je prav praktično pogoj. Se pravi, aplikacija bo živela, če bodo ponudniki nam dali gradiva. Potem jih lahko damo gor, če pa ne bodo, potem pa, kot že rečeno, si moramo sami pridobiti in pa to traja dalj časa. Tako je tudi dosti odvisnikov od deležnikov, je dosti odvisno, ne, kako bo zdaj aplikacija izgledala in če bo zaživela. Potem pa še tu seveda promocija, se pravi trženje te aplikacije, da ljudje sploh vejo, da ta aplikacija je. To pa je potem pristojnost tudi zavoda. Mi bomo prevzeli celotno, se pravi, vnašanje podatkov, da bo potem jezikovno vredo, slikovno in pa tudi slogovno pa vse, ne. Kajti, če bi vsaki ponudnik vnašal posebej, to ne bi bilo slovnično pravilno, ne jezikovno pravilno in tak naprej. Eden je imel 3 strani teksta, eden 2 stavka in tak naprej. Kajti, teksti za aplikacijo so čist drugi, kak za spletne strani in za druge medije. Tako, mi bomo to vse upoštevali in bomo potem naredili res, vsi prizadevali eno tako luškano aplikacijo z vsemi informacijami na prvi pogled. No, ki bi verjetno morala biti tudi dovolj ažurna, ne, da bi torej bila torej v funkciji. Ja, bistvo aplikacije je, da najbolj ažurna mora biti praktično. Vedno, vsaki dan se treba spreminjati, kakorkoli že, če so kake najave ali pa kaj, ali pa kaki podatki, če se spremenijo. Tako od spletne strani. Nič ne stane, samo spremeniš podatke pa je. Kaj ti v tiskanih medijih pa je drugače. Tam pa moraš začeti tiskati, pa oblikovalcu dati, da spremeni tiste za priprave za tisk, da je že več stroškov in seveda dalj časa traja. Ti digitalni mediji pa to ravno omogočajo to ažurnost.
Pravzaprav smo vas povabili danes k sodelovanju zato, da bi torej naš pogovor bil sproščen, en takšen dejansko predopustniški, kajti veliko smo že izvedeli o vas, prebrali tudi na predstavitvi na občinskem, na seji občinskega sveta ste se odlično odrezali. Vaša predstavitev za misli, vizija se zdi odlična, ne? Tako da bi mogoče danes malo vse skupaj bilo bolj sproščeno, zato smo tudi mimogrede torej predstavili to aplikacijo Visit Ormož. Ste profesor, profesor nemščine in sociologije menda, ne? Kako pa potem profesor pride na turizem? Ja, to je res, ja. Končal sem na Filozofski fakulteti v Ljubljani, nemški jezik s književnostjo. Bilo je več skoraj književnosti kot pa jezika, zelo dosti nemške književnosti, se pravi avstrijska književnost, nemška književnost, bila je to vzhodna Nemčija, zahodna Nemčija, vsa književnost in pa še švicarska književnost. Ne? Tako da sem kar malo načitan v tem nemškem, na tem nemškem področju. Ja, pa sociologija. Ne, sociologija pa bila tako, ena bom rekel, univerzitetna gimnazija, ker tam je tako rekoč vsa področja smo imeli našega življenja, ampak seveda malo na višje nivojo. Ja, delo v turizmu me je vedno zanimalo. In ko sem končal jaz fakulteto, sem se zaposlil na vladi, potem pa sem šel v šolstvo, na gimnazijo Bežigrad. Šola me nekako ni tako pritegnila, ni mi bila tako blizu, bom rekel. Čeprav sem ves študijski čas, mandat, ko sem študiral, poučeval, ampak tiste je bilo preko jezikovnih šol. Tiste je drugače, tam so zainteresirane, da bi se naučili jezika. V gimnaziji Bežigrad pa eni niso bili ravno zainteresirani, ker sem imel športni razred in to so bili košarkarje. In ti so bili včasih malo nezainteresirani. Preden jih motiviraš, ti je minilo 20 minut. Potem malo smo osnovo obdelali, potem pa že neka vaja in je bilo gotovo. Ne? Vredo, tu sem pač imel drugi tempo, kot pa pri oni klasični gimnaziji, ki sem imel tudi en program. Tako da nekako sem dosti truda vložil, tako rekoč v ta profesorski poklic, sem bil samo eno leto. Moram reči, priprave so bile sobote, nedelje, jaz sem se samo pripravljal, ker sem še imel mednarodno maturo. Tam so pa bili nemško govoreči otroci, tako rekoč diplomatov, pa direktorjev firm, ki so bili v Sloveniji, tam pa je bilo dosti priprav pa vsega. Jaz sem praktično njih učil nemški jezik, to pa zato, ker sem jaz 5 semestrov študiral v Nemčiji na Heidelbergski univerzi in sem kar dobro obvladal nemški jezik. Tako da sem celo določenim tem prevajalcem bil lektor za nemški jezik. Zdaj seveda to znanje malo pošlo, ker nisem več bil tako rekoč notri vpet v to. In turizem me vedno zanimal. Že ko sem delal na vladi prvo leto, sem iskal možnosti, da bi kje delal v turizmu, ker me je stalno vlekal in tako rekoč me je potegnil. Verjamem, da o idejah svojih razmišljate najbrž tudi doma, ne? Da vas kar prevzame ta posel, takšen človek se zdite. Ja, to je res. Danes sem se pelil v Ormož, pa se je en kolega pelil v Ljutomer, pa vidim, kaj me te kliče 7:30. Ne, nikoli še me ni klical. In rekel, videl sem te, kaj si se pelil v službo. Sem rekel, res. In rekel, si zamišljene. Ne? Sem rekel, ja, seveda, veš, kaj teh 20 minut mislim, kaj bom delal celi dan, ko pa se peljem domov 20 minut, pa kaj nisem naredil tisti dan. Ne? Ja, potem pa še prideš domov, pa še malo razglablaš, pa si lepo pišeš na listek, pa to, da ne pozabiš, ker vemo, kak je, ne, z informacijami, ki jih sprejemamo vsaki dan milijardo, nekaj ti uide. Ne, in potem imam to vse lepo na listek, vzamem zjutraj listek in grem v službo. Pa še te malo razmišljaš, pa prideš v službo, pa še kaj spet dodaš, pa tak je to. Ne. No, gotovo vam je znano, tako kot povsod najbrž, tudi občina Ormož veliko stavi na razvoj turizma, sploh si želimo od turizma živeti, tako da je ni enostavna naloga pred vami. Se zavedate pravzaprav te odgovornosti, ki ste jo prevzeli? Odgovornost je velika, jaz se tega zavedam. Ne bi se spustil, če ne bi bil prepričan, da bom to zmogel, pa da to hočem delati. Ne? Kajte, biti direktor zavoda, kjer so 3 javne službe notri, se pravi, to si potem mega direktor, zelo pomemben direktor tu na tem področju, ne? In se lotiti tega je res odgovornost. In občina Ormož, to sem pa sledil, da je že prej malo, mislim, kar vlagala, kajte je razvila blagovno znamko,
tako rekoč destinacija Jeruzalem, Slovenija. No, vam niso to malo ukradli tega vašega imena? Jaz sem imel to ime samo kot tržensko blago, se pravi tržanska znamka je to bila, ker mi smo skozi Jeruzalem, Slovenija tržili to celotno področje. Tudi področje občine Ormož, Svetega Tomaža, pa središče ob Dravi. Jaz nikoli nisem delal razlike, ne? Kaj ti turista je zanimalo, kaj bo doživel, ne? Pa koliko bo kaj stalo, ne glede v kjer občini je. Ne, sploh, jaz sem zelo srečen, da je to zdaj našlo tako rekoč plodna tla, ta Jeruzalem, Slovenija, moja tržanska znamka, da je to prišlo v blagovno znamko, da se to registriralo, naredila strategija in vse. To me veseli, da je to zdaj tako, kot treba biti in lahko potem iz tega izhajamo, pa delamo dosti zadev. No, se opravičujem, da sem vas prekinila drastično, ne? Ampak no, torej, želeli ste povedati o tej odgovornosti, ki jo čutite torej, na mestu direktorja javnega zavoda. Ja, seveda je to odgovornost, nekaj te pelješ, kot sem že rekel, tri dejavnosti in vsi nekaj zdaj pričakujejo, nekaj te določene dejavnosti se še v zavodu niso izvajale, naprimer kultura, javna služba, pa tudi športni, samo turizem. Tako da še ti dve dejavnosti mi zdaj moramo tako rekoč zagnati iz nič. Ne? In to je naloga zavoda, zato ima pač naziv za turizem, kulturo in šport. No in kako boste to izpeljali? Izpeljali bomo tako, da najprej jaz vidim tu, da mora biti en sodelavec na področju kulture in en sodelavec na področju športa. In ta dva sodelavca potem prevzamete te vse aktivnosti, ki sem jih že predstavil nekaj na občinskem svetu, ko sem predstavil svoj program in potem lahko to nekako zapeljemo. Brez tako rekoč sodelavcev na teh dveh področjih, da bo vsaki pokrival svojo, ne bo šlo. To so ta res prva dva pogoja, da pride ta dva zaposlena, ki bosta tako rekoč peljala javno službo na področju turizma. To jaz tako vidim. Se pravi, eden bo delal samo, no in kaj bi obsegal ta del torej za kulturo? Reči? Ja, tako, ta kulturni sodelavec, ki bi delal na področju kulture, ne, bi delal na področju tako rekoč umetniške produkcije. V občini Ormož imamo javni sklad za kulturne dejavnosti, območno izpostavo, ki pa pač ljubiteljske narave. Ne bi mi posegali v ljubiteljsko sfero. Mi moramo, se pravi, iti na višji nivo, tako rekoč na produkcijo, ne, umetnostno produkcijo. Ustvarjati tukaj. To so kakšne gledališča, koncerti, razstave in vse ostalo. Kakšne kino in tak naprej. Ta delavec bi tudi prevzel v prvi vrsti vse preditve, kaj se zdaj v Ormožu, Fašeng že imamo, Zbudi se Ormož, Ormoško poletje, Postavitev klopoca, Martinovanje in Severolandija, to mora iti vse, pa še Grossman je zdaj vmes že dve leti, tako rekoč, ne? Pa literarni Grossman, vidite, kaj imate, mislim, predite v Ormožu na pretek. To mora iti vse pod okrilje zavoda in da se to sprofesionalizira, da to ni več v nekih društvih pa v nekih samoinicijativah, tako kot je bilo do sedaj. To je dosti dela za enega zaposlenega, samo to. Potem mlade kulturne ustvarjalce, ki so tukaj v Ormožu, še mogoče neodkriti talenti ali pa kaj, te treba spodbujati. Jim iskati poti, ne samo v slovenskem prostoru, tudi v tujine. Vse smo večjezični, znajdemo, se zmenimo, imamo kontakte. Ne samo jaz, ki imam pač na turističnem področju dosti kontaktov, tudi druge. Te ljudi pač treba nekako jim pomagati, izmenjave, kulturne, na vseh področjih kulture, gledališče, koncertno, tako rekoč. Tu je toliko možnosti pa variant, tako da je res še dosti narediti na področju kulture. Tu vidim tega sodelavca, ki bi se ukvarjal z tem področjem in to razvijal. Potem lokalno prebivalstvo treba malo pripraviti na kakšne druge umetniške žanre, ne samo na kakšne take bolj preproste, kot so v Ormoškem poletju lansko leto, vem, da je Tanja Žagar bila glavna zvezda. Ne? Ormoško poletje si zasluži bolj kvaliteten program. Ne rečem, da so slabi programi, so dobre. Tisto, kaj je dobro obdržati, ampak še potem dvigniti na višji nivo pa je. Letošnje Ormoško poletje se je začelo z Tango Story. Enkratna zadeva. Jaz nisem mogel iti, ker sem pač imel druge termine. Drugače pa
to so take zadeve res, ki jim treba, mislim, treba prebivalcem malo predstaviti. Ne, to je preč nekaj tujega tango nam, ne, to ni polka valček, ki ga lahko plešamo na vsake veselice, no letos ne zaradi situacije, ki je. Ampak to so te zadeve, ki jih mora zavod tako rekoč negovati in lokalno prebivalstvo spodbujati na višji nivo kulturnega izražanja. In jaz mislim, da tu mi prleki imamo to kulturno žilico. Ja, to že, ampak želje, ne, prebivalstva je treba, ali jih treba morda preuzgojiti, kako ste si to zamislili? Jaz, ne bi jaz zdaj preuzgajal nekoga, ki pač 40 let posluša Jasmina Stavrica, pa Dražena Zečiča, pa hvala, naj še naprej poslušajo, ne. Ampak to ni za neke, tako rekoč, ormoška poletja in za druge s strani zavoda, ki bodo organizirane preditve, se pravi vsebinski nastope. Drugi izvajalci se morajo iskati. Ti pa lahko nastopajo na kakšni drugi preditvah. Seveda, preditve morajo biti za vse. Jaz tudi grem rad na kakšno veselico, ne? Ampak tudi rad grem si pogledati kakšno vredo dramo, naprimer, ali pa kakje koncert. SNG Maribor hodim tudi, ne? Zdaj pač ne je zaprto, grem večkrat letno, si kaj pogledam, nimam abonmaja, ampak sem pač izven vedno, ne? Ker nikoli jaz ne vem, kdaj bom imel čas, ker sem bil dosti na poti, tako v prejšnji službi, kot tudi še predprejšnji službe, zdaj pa bo tudi verjetno tak, ne, pač moraš biti dosti na poti, ne, direktor pač mora, tako sem že povedal, rihtati, urejati posle, ne, v kabinetu zdaj več tak ne gre, moraš imeti kontakte, kljub temu, da ima že vse možnosti, da lahko res naveže stike prek kakršnikolih medijev, ampak na konc koncu seveda se moraš z določenimi ljudmi srečati in potem lahko narediš boljši posel in se dogovoriš za boljše cenovne pogoje in vse ostalo. Jaz sem pač te generacije, da rabim kontakt za vse zadeve. Iz oči v oči. Tako je, z oči v oči pa te vidiš, kak to je, ne? Kaj pa torej veja šport? Ja, veja šport. Šport je v Ormožu zelo razvit, saj vemo, rokometni klub imamo tukaj, zdaj nogometaši so tukaj, krimovke so bile tukaj, taka je zelo, pa atletski klub je, soboto piknik bil, ja. Ste bil zraven? Na pikniki, sem bil na pikniku, tako je, fajn, ne. Ja, se pravi, moram se spoznati še z vsemi temi športnimi družbi, pa to, ampak nima zdaj trenutno toliko časa, ker bi rad res najprej to zadevo, kaj se poslovanje tiče, uredil, potem pa vse ostalo. Šport pa tudi potrebuje enega delavca, da bo peljal športne preditve in celotno športno logistiko, ne. Tudi športne objekte, da bi prišli na zavod v upravljanje, tako tudi kulturni bi bilo dobro. Ne? Tudi je na športu še dosti dela. Ta delavec bi delal določene programe, tako rekoč za vse generacije, prilagojene. Skrbel bi, da bi bili športni objekti 100% zasedeni. Kaj ti vemo? Mislim, če nisi na objektu ali pa v hiši, vemo, kaj je, če ga rabiš ali pa ne, propada. In škoda bi bilo, da ne bi to mladi skoristili. Predvsem treba pri mladih začeti razvijati najprej rečemo rekreativni šport, potem pa ta prehod v tekmovalni šport. Tu imamo dosti možnosti, se pravi z rokometom, pa nogomet tudi, ne, to sta pravzaprav tu glavna športa. Pa tudi treba skrbeti za enakovrednost porazdelitev športnih dejavnosti. Razumete, da se ne bi preveč nekaj, kaj bi bili preferite, v redu, zdaj so preferite, vemo, rokometni klub, pa nogometni klub, ne, trenutno. Drugače pa tudi druge športne dejavnosti treba razvijati, ne samo ta dva, ne. Sem, da se razvija, pa spravi na neki taki tekmovalni nivo, kot je že tukaj v Ormožu, seveda, to bomo naprej negovali, ampak tudi še druge panoge, ne. Imamo lahko tudi, tako rekoč, na državnem nivoju, v ligah, kakve druge dejavnosti športne, ne samo ta dva, ne. To pa družine. Družine treba tudi spodbujati k rekreacijski dejavnosti, pa bom rekel tiste ljudi, ki so pač malo socialno, tako rekel, šibki in pa eni drugi, ki so pač malo prekomerno prehranjeni, pa tudi še kakje tako ovirane, ne, gibalno ovirane osebe, da se jim omogoči udejstvovanje v športni dejavnosti, to je pomembno in ta sodelavec bi delal z temi skupinami ljudmi tako, in tudi z vsemi šolami, kajti dobro vemo, ne, če mladega navadiš na šport, je potem tudi zdravje v kasnejših letih boljše pa vse, pa manj bolniških, pa manj ogrožamo zdravstveni sistem. Jaz sem v osnovni šoli treniral od 6. 7. 8. razred rokomet v osnovni šoli Stročevas in tam sem bil pivota. Ne.
ko sem pa imel 15 let, v 8. razredu se spomnim, pa sem bil v članski ljutomerski ekipi, to je bila Pomurska liga takrat, tam sem pa tudi bil pivota samo eno sezono. Potem sem pa šel v srednjo šolo, potem pa vemo, kako to je, nisi več doma, zgubiš stik, tekme seveda so bile soboto pa nedeljo, več nisem tak prehajal redko domov in sem se nekako oddalil od rokometa. In kje ste končali srednjo šolo, gimnazijo? Srednjo šolo sem končal v Mariboru, ne, srednjo šolo za gostinstvo in turizem v Mariboru sem končal. Zanimivo. Ja, tako je. To je 4-letni program, bil srednja šola in potem sem šel na študij na Filozofsko fakulteto v Ljubljani. Mi smo takrat bili usmerjeni izobraževanje, kar po eni strani dobro, po drugi ne. In smo imeli možnost, da se pišemo na študije, seveda z diferencialnimi izpiti. In na tisti študij, ki si se vpisal, si moral delati potem take diferencialne izpite. Jaz sem se vpisal na nemščino pa na sociologijo in sem potem na nemškem jeziku moral narediti gimnazijski nivo nemškega znanja, se pravi, tako da sem imel malo književnosti, pa dosti slovnice ne, za diferencialni izpit. Tisto sem naredil in se potem vpisal na univerzitetni študij in ga tudi končal. Malo je trajalo, ampak je bilo vredno. No, zanimivo je to, da ste torej že kot otrok, ne, 14-15 let, že čutili nekaj v sebi, da ste se za gostinstvo in turizem v srednjo šolo vpisali. Ja, takrat me je zanimal poklic turističnega vodnika. Ja, to me je zanimalo, da si stacionirane. Vredo, takrat je bila še Jugoslavija pa to, ne, in to so vsi govorili, ja, sem bil tam 6 mesecev, doli v Dubrovniku, super, diskoteke, plaže, animacije, hotele. To je mladega človeka pri 15 letih, ne, iz ene pristave, vemo, ne, to je 60 hiš, pa en ljutomer, vredo, sve smo imeli diskoteke, ne, ampak ne pač, to so bili turisti tam doli na more, so razlagali, ja, švedske, to je mene stalno zanimalo, da spoznam druge ljudi, druge držav, pa to z celotnega sveta. In sem rekel, nič, grem v pač srednjo šolo, pa imam potem več možnosti. Ne? Ali pa kje v kakem hotelu biti. Ne? To je pa tudi vredo, če imaš kakšen hotel tam do 20-30 sob, lepo, da ko zjutraj se turisti stanejo, jih vprašaš dobro jutro, kaj pa bi danes počeli. Pa rečejo, danes pa bi šli, rečemo, tja pa tja vredo, jim daš informacije, če še imaš čas kot direktor hotela, jih še pelješ, ne? Če pa nimaš, pa pač kdo drugi, ali pa jim vse urediš, kaj potrebujejo. Seveda rečeš, to stane toliko pa toliko evrov, tak, ni problem dati, samo da je vse vredo. Ne? Tak sem si jaz to predstavljal pri 15-16 letih mojo turistično pot. Potem pa je pač malo drugače bilo. Sem pa delal takoj, ko sem prišel v Ljubljano, na muzejskem vlaku, ja, to je bilo leta 90 pa 91, potem pa je vojna to prekinjala, muzejski vlak je pa vozil iz avstrijske Koroške, potem dol do Bohinjske Bistrice, druga tura pa je bila dol do Mosta na Soči, to smo vozili turiste, ki so preživljali dopust na Koroškem, to so bili tudi domačine, se pravi, naši ti Korošci, pa Avstrijci, pa vsi turiste. Potem smo jih prepeljali do Bohinjske Bistrice, naložili na avtobus, pa peljali dalje do Vogla, pa tak naprej. Tam so bil tudi, to so bili moje prve izkušnje kot turistični vodnik. Jaz sem imel potem nemško govoreče goste, ker so bili tudi angleško govoreči, francosko govoreči, pa italijansko govoreči, vsi so bili. In v vsakem vagonu so bili po enem jeziku, tako da smo jih potem celo bot animirali v njihovem dotičnem jeziku. To je bilo zelo dobro. No, tako se jaz pravzaprav vas predstavljam, ne, da ste med ljudmi, da ste med turisti. Ne zdite se mi človek, ki bi sedel v pisarni in računal, ne? Ja, jaz sem bolj tak, ja, dinamičen, kot že rečeno. Ta zapora na občine v času pandemije mi je prav že plivala na mojo dušo pa duha. Ja, dobro, te sem imel tu pa tam malo žganice, da sem se razkužil domače. Drugače pa jaz že prejšnji službe sem dosti bil na terenu stiku z turisti. To je zelo dosti, ker od njih dobiš informacije, kaj bi radi imeli. In potem se jaz vedno še postavim v svojo vlogo, ko jaz nekam grem, kaj bi jaz rad. In to je to, kaj mi moramo tu turistu nuditi. Vedno se moraš postaviti v svojo vlogo. Kaj je tam dobro bilo, kaj ni bilo dobro. Kopije niso nikoli dobre. Vredno je, da pogledaš primerke, ampak vse pa ne moreš kopirati.
pogledaš, prerediš in seveda urediš, kak treba biti. Ne? Tak da, jaz sem tak, res nisem, da bi sedel tam, na vladi sem mogel prevajati, sem bil prevajalec tam potem še v službi vlade za prevajanje, lekturiranje in tolmačenje. Tisto mi je bilo mučno, 8 ur smo sedeli, pa še časi dlje, ko so rekli, do jutra mora biti prevedenih 20 strani, pa še več, to je zelo dosti, pa natančno mora biti, tisto je bil mali stres, dobro sem zdržal, zdržim jaz tudi v pisarni, če treba celi teden, ampak drugače sem pa zelo mobilen, tak dinamičen in manj rajši kakšno terensko delo. No, mora pa biti oboje. Ne? Kot direktor moraš biti v stiku z ljudmi, tako turisti kot domačine, kar si zelo želim, pa seveda potem pa pisarniško delo počaka, veste, turisti pa ti odidejo, ne? To je to. Vse domačini do me tudi počakali, da pridem do njih, ne, ampak kot že rečeno, turisti, ki imajo včasih dragocene informacije, ki jih dobiš tako rekoč od njih zastojn, da ni trebaš delati nobenih anket, nobenih študij, to so, praktično pridejo te sen in ti povejo, to treba skoristiti. No, da se vrneva še vseeno malo na šport, ne? Ja. Torej, omenili ste, da imate nekako vizijo, da bi se vsi skupaj občani malo aktivirali v športnem duhu, ampak veliko tudi se govori o športnem razvoju športnega turizma, ne? Kako pa ste si to, oziroma kako si to zamišljate? Ja, to prej nisem povedal, ne? Prej sem bolj povedal tako reko čisto javno službo, kaj bomo delali, ko dobimo zaposlenega. Športni turizem je pa tudi pomemben turizem, to je eden izmed zvrsti turizma na tem področju, v občini Ormož. Športni turizem seveda si predstavljen tako za priprave ekip, ki smo jih že imeli, zdaj Krimovke, zdaj v avgusta pridejo pa z rokometni klub iz Izole, ja. Spijo v hostlu, trenirajo v dvoranah, zdaj trenutno trenirajo, lahko tudi se bazeno trenirajo, ne, s plavanjem pa tak naprej, taka. Ormoška občina ima zelo dobro razvito športno infrastrukturo, res dobro, moram reči. Ne? Malo katera občina ima toliko kot to. No, potem pa vidim nalogo zavoda, seveda tukaj, če bomo imeli zaposlenega na športu, da bo pač prevzel to logistiko med njimi. Naš, kaj pa bo imel trženje turističnih programov, pa bo jim naredil turistični program. Seveda skupaj s sodelavcem za šport. Ne? Da jih še malo popeljemo na okoli, da nekaj vidijo, kje so bile. Zdaj Krimovke trenutno niso imele časa, ker ni bilo to v programu. Za Izolčanke pa se že dogovarjamo, da bomo jih popeljali malo po naših goricah. To je ta športni turizem, tako rekoč na profesionalnem nivoju. Seveda, zdaj one tu trenirajo. Tu zdaj ne gre za nekih 10 degustacij, razumete? To gre samo za, da spoznajo tako rekoč našo področje in če se kje ostavimo, da probajo tisti pol deci naše kapljice, to pa jim treba privoščiti, ne? Da vse vejo. To ne bo jim škodilo na treningu, še mogoče koga malo poživilo. To vidim, se pravi nalogo zavoda, da proda turistični program, to so zdaj profesionalne ekipe. Če pa pridejo kakšna športna društva, tam pa so seveda malo drugačnejši programe, bodo pač prilagojeni programi njim. Ne? Oni bodo mogoče v 3-4 dneh, če bodo tukaj, kajti ta oseba, ki bo delala na turistični programi skupaj z osebo, ki bo delala na športu, bosta seveda prodajala turistične programe, rečemo ciljni publiki, ne, ki se zbere. Kot že rečeno, kaka društva, pa do seveda prišli za 3 dni, pa do rečemo en dan trenirali, tako rekoč, 2-3 dni pa do mogoče bi bolj hodili okoli, ne, kar je tudi prav. Ne. Tako tu treba diferencirati tako rekoč ta športni turizem, ali je na profesionalni ravni, ali pa je seveda na take ljubiteljski ravni. Se pravi, programi trebajo biti pripravljeni, se samo z predala, da več ne spredala, ampak z računalnika vzamejo, ne, pa pošlejo in naredijo. Tako športni turizem je res eden izmed turizmov, ki bi ga tukaj razvijali, poleg turizma na podeželju, pa gastronomski turizem. Gastronomski turizem, to pa je vino in hrana skupaj. To je zelo pomembno, to, kaj imamo in tukaj pa še aktivni turizem. Pa takaj naravoslovni turizem, saj imamo tu te lagune ormoške, tako rekoč pa naše gorice, ki je lepa kulturna krajina. Ne. Tu še lahko razvijemo te programe za osnovne šole, za naravoslovne dneve, za tehnične dneve, komod, imamo muzej Stanica, sem bil že tam, sem šel na Ptuj, se ostavil, enkraten produkt je, res, potem si pogledajo klet in tak naprej še kakaj mlin, ki ga imamo tukaj. In to se pravi, taki tehnični dani mine šolam, ne, v naravi. Treba narediti za šole v naravi učne liste,
naravoslovne dneve, tehnične liste, te za tehnične dneve in kulturne dneve in tak naprej. To smo mi vse imeli v prejšnjem zavodu, tako da zdaj samo prilagodimo pač na te produkte, pa je. Tako da programi morajo biti, ne? Pa potem seveda ljudi spraviti se in stržiti te programe, pa je. Tako da je tu res dosti dela. Živimo na takem področju, ki se lahko gremo več zvrsti turizma, ne samo enega. Ne? In letos imamo res priložnost, pa ne vem, kako bo drugo leto, kajti ljudje se izogibajo mest. Mesta so prazna letos, prvič zato, ker ni letalskih linij, drugič pa ljudje nočejo iti, ne zaradi virusa. Zato pa podeželje cveti in letos, pa mislim, da še naslednje leto je naša priložnost. Ne. Sem bil v Jeruzalemu, svetinjah, tako rekoč bolj natančno, včeraj zjutraj, o 7:30, no, in so prišli eni, ki so pridejo vsako leto dvakrat v te kraje, ker jim je tako lepo. So bili z avtodomom, parkirali tam na svetinjah, ne, ta počivališče za avtodoma, to je enkratno. Kajti ti turisti so zdaj neodvisni, nikjer ni treba biti notri in to je zdaj trenutna res taka populacija, ki prihaja sem k nam, dosti jih je. Ne. In tu treba še te naprej delati. In ko enkrat človeka navadiš, da pride v to področje, da mu je bilo lepo pa to, potem pa vsako leto grejo tja. Poglejte si naše prleke. Kam hodijo na morje? Vsako leto grejo na en pa isti kraj na Hrvaško. Jaz to ne razumem. Jaz pač ne hodim, sem bil že na Hrvaški obali, ampak potem vsako leto kam drugam. Ampak mi pa smo res navajeni, da vsako leto gremo k onemu, tistemu, Čači, Barboji, kaj že je mi, ja, Šimeto. V njegov apartma gremo, on nam tam rive pe, če on nam tam hobotnico dela. Vidite, to je to. In ko bomo mi te turiste pripravili do tega, pa da prišli ti domači, vsako leto, pa še tudi tu jesen v Jeruzalem, pa bomo mi to tudi naredili. Ne? Ne, mi hodimo tja, ne? Pa se ne sprašujemo, zakaj sploh, ker nam je vredo. Ja. Ja, torej, promocija najbrž je ključna. Tukaj sedaj v tem primeru, kot ste povedali, torej digitalno, ne, boste poskušali to prodreti čim bolj. Dobro, bilo je kar postorjenega nekaj, ne, na tem področju. Kaj boste pravzaprav dodali? Ja, dosti je bilo oglaševanja na digitalnem področju, pa tudi v tiskanih medijih letos. Ne, in bila je dobra promocija, tako rekoč, oglaševanje v teh medijih. To bomo samo nadaljevali. Je pa težko, zdaj vam povem, nekje oglaševati, pa vložiti dosti denarja, ker vemo, oglaševanje ni tak poceni, čeprav znižujejo nekaj cene, ampak spet ni tak poceni, potem pa ti zaprejo meje, pa ti zaprejo to, veste, tu moramo biti v zavodu zelo pazljivi in res spremljati situacijo, ne samo v Sloveniji, tudi vse okolik, da dobro vemo, ali bomo šli na avstrijski trg, kjer še zaenkrat dobro kaže, ali bomo dali tam 2000 evrov, to za oglaševanje res ni dosti, ampak za nas je to dosti, pa za vsakega tu domačina 2000 evrov o dosti, da zaslužiš, moraš res delati, veste, tako tu treba biti pazljiv in bomo pazljivi, ne bomo razmetavali tako rekoč z denarjev, rajši počakamo na boljše čase, pa ta denar, ki ga prihranimo letos, damo v naslednjo leto v res tisto ciljno promocijo, ko vemo, da bo rezultat tega. Tako se tu ne bomo preveč zaganjali, pa nekaj naslepo nekaj oglaševali, ker vsaki dan dobim 10 ponud, pa to rečem, vreda počakajte, bo se že obveščene. Res treba paziti, kot že rečeno, nič ne pomaga, če mu vložili, pa zaprejo na meje spet, pa nas zaprejo, kaj mu te, škoda nam je denarja. Treba res tu paziti pri te digitalni promociji, pa pri tiskani promociji. In res, ponavadi delaš promocijo oglaševanja za naprej 2-3 mesece. Mi tega ne moremo. Zdaj samo mogoče za kakšni teden 14 dni naprej, da si siguren, da še bo vse šlo. Kajte, res mi je škoda denarja, ki bi ga potem lahko naslednje leto uporabili za druge, tako rekoč, sejemske aktivnosti, rečemo, kajte ljudje še vedno hodijo na sejme. In ta populacija seniorje, ki je tudi naša ciljna skupina v Avstriji, v Nemčiji, v Belgiji, na Nizozemske, to so kar dobre stranke, veste, oni rabijo bolj kontakt. Da nekdo nekaj predstavi, da poskusijo našo vino, meso, stunke, zobel, zaseko. Jaz se to spomnim. To so samo je šlo z njih, tako rekoč. Kaj mi vse tukaj imamo, ne? In skozi to jih potem pridobiš. Se pravi, sredstva za promocijo je treba pametno razdeliti. Ali pa sploh ne. No, vemo, da seveda so težave tukaj s prenočišči, tako da predvidevam, da boste programe za kakšne enodnevne izlete ali kako, kaj imate v mislih?
Tako je, programa za enodnevne izlete tudi bomo naredili. Oseba, ki bo delala, to se pravi turistični programer je to, to, ki dela turistične programe. Ne, in to moraš delati vedno sproti. In ta oseba bo tudi tržila te programe. Prenočitve v sami občini Ormož seveda nimamo enega večjega hotela, kjer bi lahko prenočili celoten avtobus, če se bi osredotočili na avtobusne turiste. Ampak letos avtobusni turisti so izostale. Bomo videli, kako bo drugo leto. Leto se treba osredotočiti bolj na manjše skupine, tam 20 do 30, pa seveda na individualce. Programe za te ljudi, pa, mislim, za te skocine skupine pa morajo biti zavodu vedno na razpolago. Ponavadi pa še je tak, da kdo ti naroči program in potem si še sam zbira destinacije in potem mi to skupaj sestaviš, seveda kalkulacijo narediš, ovrednotiš finančno, vse gor, pa jim potem pošleš. Ne? Tako da eni programi morajo biti standardni, tako rekoč, tudi za individualce, če hoče imeti, pa za skupine, drugi pa so specifični, se pravi po naročilo. Ne? In to kar zahteva tudi dosti dela, če hočeš dobro narediti, pa ka se ne zmotiš kalkulacij in tak naprej, kajti če se zmotiš, potem vemo, kak je, ne? Te pač je malo minusa. Ja. Da moraš iti dvakrat zadeve skozi, ali pa še ti kdo pregleda, pa to vedno je kontrola dobra. Ne? No, še eno vprašanje, tako za konec, ne? Kaj pa so v Avstriji? Zakaj je Avstrija tako uspešna na področju turizma? Recimo, pri samem vrhu je, ne? Med državami v Evropi. Ja, res je. Mi se zgledujemo po Avstriji. Vedno smo hodili gledati dobre prakse v Avstrijo, tu na Štajersko, takoj čez mejo, Bad Radkersburg, ne? Pa potem Klöch, pa Bad Gleichenberg, tudi tako zdravilišče, tako rekoč, ki je dosti teh hotelov, pa en izvir, vsi imajo isto vodo, pa potem Vulkanland, ne? Tista dežala vulkana in tak naprej. V čem so oni boljše? Oni so samo boljše, veste, kaj v organizacije, to je to. Drugače pa, njihovo vino meni ni dobro. Ja, to je meni kiselača. Ja. S primeravi z našimi vini tukaj z Jeruzalema to, jaz v Avstriji vina ne pijem, čeprav se imajo oni za vinsko deželo, jaz tam pijem tisti Puntigamer pa Göser, ki sploh nično pivo ni, ja, če že moram kaj piti od tega, ne. Res, v avstrijsko vino meni ni všeč, to vsi vejo, ki me poznajo. Ja, tako da z našim jeruzalemskim vino z našega področja ne zamenjam. In tudi drugi nam to priznavajo. Res sem navajeni na ta okus tukaj, pač s tem smo gor zrasli. Ampak tudi drugi, ko poskušajo vino na teh sejmih, kaj smo mi obiskali že v prejšnjem zavodu, ne? Pa zdaj upam, da bomo naslednjo leto lahko naredili te sejemske aktivnosti, vino jim je bilo okusno. Ja, res jim je bilo okusno. Kajti ti ljudje ne poznajo Slovenije po vinu, kajti Slovenija sama premalo naredila, se pravi, krovna organizacija, slovenska turistična organizacija, zdaj zadnje čase se že trudi, da promovira seveda vino, se pravi Slovenijo kot vinsko degustacijo, pa kot kulinarično degustacijo. Naslednje leto smo gastronomska regija evropska 2021. Ne? In tu moramo biti poleg. Sej tu na našem področju je gastronomija tisti glavni produkt, ki bo vedno tukaj ostal in na katerega moramo vse ostale, tako rekoč, turistične produkte vezati. Ljudje bodo prišli sem seveda zaradi vina pa hrane, ja, ostali pa do zaradi dobrih ljudi, to pa je nas prlekov. Tako. To naj bo torej tudi zaključek najnega današnjega pogovora. Andrej, hvala lepa za vse, kar ste nam povedali. Seveda bomo se še srečevali, ne? Tudi ja. Ko bojo recimo ti programi, ko ne, da se po 14 dneh, ne? Se še res ne da, ampak toliko, da vas malo bolje spoznamo vsi skupaj, da ste se nam predstavili. Seveda vam želimo uspešno delo, pa srečno do naslednjega srečanja. Ja, hvala za vabilo, da sem lahko bil gost na kabelski televiziji Ormož, zdaj sem prvič gost tukaj, na Radio Prlek sem že bil, ko sem bil še v Ljutomeru, pa zadnjič tudi. Ne? Ja, in bi izkoristil to priložnost, da povabim vse, pač, ki imate kakšne ideje, predloge, kakorkoli pripombe, da pridete k nam in nam poveste, pa da te skupaj zgradimo destinacijo Jeruzalem, tako na turističnem, kulturnem pa športnem področju. Boste videli, da se da, sem prepričan. Hvala lepa. Prosim.
Tako, spoštovane gledalke in gledalci, hvala za pozornost. Želimo vam torej lep dopust, lepe počitnice, koliko nam jih je vsem skupaj še ostalo. Verjamemo, da se bo turizem razvijal tudi po zaslugi novega direktora Javnega zavoda za kulturo, za turizem, kulturo in šport. Srečno, do prihodnjič.